Jaz sem presrečna, očarana, navdušena, mislim, govorili smo, napovedovali smo spektakel, gledali so nas z dvomom v očeh, z nasmehom v kotičkih ustnic. Jaz pač verjamem, da smo pokazali, kaj je to spektakel. Veter potrka na okna in vrata. Smo naredili eno čudovito zgodbo, no, in mislim, da se še sami doskrat ne zavedamo, kaj imamo, tako da jaz sem euforična in jaz tečem domov in poiščem tudi svoje kostume in knjige in vsekakor se bom aktivno deležovala vseh dogodkov v okviru Festivala dediščine umetnosti. Zelo lepo cela kompozicija se stavlja na enkratna. Enkratna tudi otroci, plesavci, pevci, vse se vzlivalo eno v drugo. In Kurant je bil predstavljen fantastično. Slišali smo, ne, kaj je rešilo človeka, ne, ko je po trti plezal, ne, in ga je trta obdržala, tako da dejansko je eno grandiozno otvoritev Ptuja kot partnerskega mesta, eno velika poklon temu izročilu, ki je tu doma in ta energija, ki se je čutila na odru, je enkratna. Vino, pa tako vino in umetnost imamo istega boga, ne, tako da, tako hodimo že v družno, že vsa te leta v tem pustovanju in v tem času epokaja.